Do 24. aprila bom parafraziral Churchilla, kri, znoj in solze. Skratka, nič ne bo pretirano prijetnega, še kako se bomo morali vsi potruditi za to, da bodo ljudje 24. aprila dejansko odšli na volišča, da bodo dali svoj glas, da ne bomo poslušali, kako je vse brez veze, kako je vse zaman, kako nima smisla. To večkrat poslušamo. Zdaj, za politika ni ravno oportuno, če ljudem preveč deli na svete. Ne? To zagotovo, ker ga ljudje hitro napadejo, kaj boš ti brezveznik govoril, ti si politik, nimaš kaj delati, nimaš kaj nam pridigati, ampak vseeno, prosim vse, ki vam je mar za to državo, ki vam je mar za to, da bi živeli drugače, kot trenutno živimo, da greste na volišča, da oddate svoj glas. Idealnega človeka tako ne bo, da bi ga obkrožili. Vsi smo s svojimi takšnimi drugačnimi napakami in nihče ni idealen in tega se tudi zavedamo. Ampak so pa določene razlike, zato ne moremo pristati na tezo, da so vsi isti. Ker če bi bili vsi isti, potem bi bili tudi mi isti kot tisti na oblasti in potem jaz osebno zagotovo ne bi sedel z vami tremi, če bi bili vi isti. Pa daleč od tega. Opcij je dovolj, glasujte 24. aprila, kajti to je osnovni pogoj, da se bo kaj spremenilo. In seveda, če ne boste zadovoljni, boste tudi upravičeno lahko jamrali. Sej to je vse človeško, to je demokracija, to ni nič novega, ampak seveda, brez glasov na volitvah ne bo mogel noben nič narediti. Imamo tukaj lepe programe, knjižice, vse so, rešitve so napisane, samo nič ne bo pomagalo, če nas ne boste volili. Tako da do 24. bo trd boj, po 24. pa, če bomo imeli vsi skupaj, ki tukaj sedimo, dovolj glasov, potem bomo lahko tudi kaj naredili.